Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, zdaj ne pozdravimo tudi gledalke in gledalce, ki bodo pogovor tudi videli na našem svetovnem spletu, torej na naši strani spletni. Danes smo polni presenečenj in tole presenečenje zdaj bo presenečenje, za katerega ste že slišali. V tako veselje in ponos nam je bilo, da smo takoj povedali na glas po vseh mogočih kanalih, da je naša Sonja Pungartnik Slovenka leta. Sonja, in zdaj smo zelo veseli, da te gostimo pred mikrofonom tudi v živo. Dobrodošla v našem studiu znova. Studio, ki je tudi tvoj. Hvala. Sonja, povej, a je danes kaj drugače biti Sonja Pungartnik kot pred tednom dni? Ne vem, če je kaj drugače, ampak mislim, da tisti občutki, ki mi bodo povedali, če je kaj drugače, šele prihajajo. Kakšne imaš pa zdaj? Se vem, da je to najbolj zoprno vprašanje. Ja. S kakšnimi občutki ste prišli v naš studio? Ampak me res zanima, kako zelo te je to recimo vznemirilo, kako je vzdramilo tvoj svet? No, jaz moram reči, da približno 24 ur po razglasitvi rezultatov sem bila v enem svetu, ki bi rekla, da sem samo bolj dajala, pa bolj sprejemala, nisem pa kaj dosti čutila. Zdaj pa počasi prihajajo za mano občutki in danes zjutraj sem se zbudila z mislijo, Sonja, a se ti sploh zavedaš, kaj to pomeni? Tako, jaz moram reči, da me je sam izbor zelo presenetil. Že sama nominacija, kaj šele izbor. Nikakor si res nisem predstavljala, da se bo to zgodilo. In že samo to dejstvo, pač bile smo različne, šopek različnih... Ja, kot je bilo nekajkrat poudarjeno. Tako, zelo različne, moram reči, da ne tudi tako, ko smo bile skupaj, moram reči, da se je ta različnost res čutila, no. In nisem si mislila, no, ker so bile tudi zraven tudi gospe, ki so poznane po svojih delih, katerih domet seže v bistvu bistveno dlje, no. In zato nisem pričakovala tega izbora in sem pa nekako, ko sem pa zaslišala pač svoje ime, nekako sem vedela, da je to zdaj znak za to, da ostaneš. Tudi zato, da ostanem, pa to, da se je nekaj začelo. Tako zelo sem čutila in tudi odzivi, ki prihajajo, so zelo lepi, tako da imam zdaj pravzaprav zelo lepe občutke, pomešane med eno veliko hvaležnostjo in pa med odgovornostjo, predvsem to odgovornostjo. Ker se mi zdi, da odzivi, ki prihajajo, ljudje so vzeli zadevo zelo resno. In imam občutek, da tudi od mene nekaj pričakujejo. No. Kaj recimo te v teh pričakovanjih najbolj skrbi? Tako je, jaz se zavedam, da sem samo orodje v Božjih rokah. Jaz ves ta čas akcije sem zelo, zelo čutila Božji poseg v to. Zelo sem čutila, da me vodi Bog in tudi danes to zelo, zelo dobro čutim. Se pravi, želim si in tudi prosim poslušalce za molitev, da bi znala ostati povezana s Svetim Duhom. Ker čutim, da Bog je z mano, zdaj prosim, da bi zmogla tudi jaz kot človek, šibak, kakršen sem, biti v stiku z njim. Tako imam občutek, da je nastopil en čas za moje pričevanje, čeprav nekako že cel življenje to počnem. Ampak da je zdaj pa to postalo nekako širše. Ne morem se znebiti tega občutka, da me je Bog pripravljal na to. Čeprav to zdaj čutim, ko je to se že zgodilo, nisem prej nekako. Ampak tako nekaj časa mojega življenja sem bila dosti v javnosti, sem dobila te izkušnje, tudi pričevanj in tudi dela in v politiki in povsod. Potem me je Bog za nekaj časa umaknil na jezuitom, kjer sem lahko, bom rekla, notranje bolj rasla, se posvetila sebi. Zdaj pa se mi zdi, da me je nekako poslal v svet, no, in to odgovornost nekako zdaj čutim. Ker tudi odzivi ljudi, nekaterih so bili zelo tako, saj so poslušalci lahko tudi slišali po medijih, da me niso začutili in tega sem zelo vesela, da je bil ta izbor narejen
zaradi tega, ker sem invalid. Ni šlo v to solzavost, sluzavost, se upravičujem izrazu, ki jo včasih doživljamo, češ, invalidi, ja, vi ste pa res krasni, pa kaj vse zmorete, pa tako naprej, ampak je bilo res ocenjeno moje delo in moja osebnost kot taka, ne samo, torej po domače povedano, ne počutim se slepa Slovenka leta, kar mnogokrat iz nas naredijo, ampak se čutim Slovenka leta, ki ima med drugimi okoliščinami tudi okvaro vida. In to mi je nekako všeč in to so ljudje začutili in zelo všeč mi je bila ena misel, ki jo je včeraj zjutraj izrekla ena poslušalka na televiziji Slovenija po telefonu, ko je nekako v tem smislu in pa gospod Bobovnik tudi na Odmevih, ne, in to si želim. Se pravi, da je v Sloveniji toliko teme in da je ena simbolika v tem, da nekdo, ki je slep, pričuje zdaj za svetlobo, ne? In da rabimo svetlobo in to si želim in to odgovornost nekako tudi čutim, no, da zdaj to prinašam. Sonja, ko si rekla, da te je Bog pripravljal na to, lahko povemo v imenu vseh tistih, ki se srečujemo s teboj na naših radijskih hodnikih, da te je izvrstno pripravil in skozi ta leta res koval v eno krasno tudi sodelavko, čeprav se srečujemo le enkrat na mesec. Sonja, v veselje nam je in hvaležni smo ti za to, da tudi v pogovorih poudariš, da si sodelavka Radia Ognjišče. Sem pa vmes ujel, sam sicer nisem slišal, ampak so mi povedali, da si dobila že skoraj eno javno ponudbo še za konkurenco. Pa me zanima zdaj, bodo te perutničke medijske sorte res kaj te odnesle drugam, Bog ne daj? Če me bojo kamorkoli odnesle, me zagotovo ne bodo odnesle iz Radia Ognjišče. Se pravi, Radio Ognjišče bo ostal moj radio. Jaz vsem s ponosom povem, da je Radio Ognjišče tisti, ki si je upal prvič narediti oddajo, ki nam podariti oddajo, v bistvu, ki je samo naša, pa tudi oddajo, ki je namenjena bolnikom in invalidom. Ne smemo pozabiti, da te dve oddaji nekako hodita skupaj z roko v roki. In kar je še bolj pomembno je to, da je Radio Ognjišče si upal dati nam v roke to oddajo, ker vse prepogosto doživljamo, da drugi govorijo o nas, da drugi vedo, kaj je za nas dobro in tako. In tukaj ste si pa upali to oddajo spustiti popolnoma v naše roke, Tonetove ali pa moje, recimo, ne. In to se mi zdi in to vedno znova tudi poudarjam. Ja, in seveda, ko me je gospod Bobovnik izval, da me bo prijel za besedo, ko sem rekla, da pač na Radio Ognjišče sem šla, ker sem bila povabljena, ne. Se je tako drugače odvila. Sonja, rad bi končal pa osebno, kaj naši poslušalci mislijo o tvojem priznanju tebi smo slišali, same lepe besede, velik odmev tudi na Facebook portalu. Mene pa zanima, kaj pravijo doma tvoj soprog, Franci, in kaj pravi vajin najstnik Marko na to, da ima zdaj mamo, ki je kar Slovenka leta. Ja, jaz moram reči, da mi je mož tukaj v zelo, zelo veliko oporo. Ves čas je ob meni, včeraj si je vzel tudi dopust, dvigoval je telefone. Kaj pravi? Jaz čutim, da pravzaprav nič ne more reči, ampak da samo živi, stoji ob meni, se veseli. Tako Marko kot Moša, sta mi pač preprosto po tistih intervjujih, takoj, ki so sledili, z objemom pokazala, kaj čutita in kaj si mislita. No? In sem resnično ima zelo hvaležna. Marko doživlja to po svoje in jaz moram reči, da se kar trudim, da bi prodrla nekako ta njegov svet, ker pravzaprav je to za njega tudi ena svojevrstna preizkušnja. Moj Marko ni človek, ni otrok, ki bi se izpostavljal, on je ves čas nekje v ozadju in kar zdaj naenkrat dobiva čestitke, njegov sošolec, ki se ga že 7 let boji, ker je pač bolj nemirne sorte, naš pa bolj miren in tako, mu je včeraj rekel, ej Marko, to je zakon. In on kar ne ve, kaj bi zdaj s tem počel, kaj ta preobrat pomeni. In mislim, da je zelo vesel. Zelo vesel, meni pa tudi zelo veliko pomeni, ker mi je v nedeljo, ko sem ga malo pripravila, se mi zdaj pošteno do otroka, sem rekla, Marko, ti se gotovo zavedaš, da tako rada bi, da veš, da ni nujno, da bom izbrana in da je zelo malo možnosti. Je rekel, mami, jaz sem vesel
In veš, kakšen uspeh je že to, da si med temi 10. Sekaj, otroška duša pa ti vse pove. Tako da krasna sta moja dva. Krasno, naj tako ostane. Sonja, tudi mi smo zelo veseli, še enkrat povem, in hvaležni, da si tudi naša sodelavka. Čestitke iskrene tudi v imenu poslušalk in poslušalcev. Vse dobro, drži se v prihodnje in praviš, da Marko ne ve, kaj bi ti s tem počel, mi pa zaupamo, da ti dobro veš in res počni po svoje kot doslej. Jaz se zahvaljujem tudi Radio Ognjišče za podporo, za to, da ste pač javnost obvestili o tem. Moj cilj ni bil delati si samo promocijo, jaz sem pustila, da gredo stvari tako, kot jih ljudje čutijo, da se dela toliko promocije zame, kolikor kdo čuti. In Radio Ognjišče je to začutil in sem hvaležna. Iskrena hvala pa tudi vsem poslušalcem, v katerih sem res čutila podporo, ne samo v glasovih, za katero sem šele na koncu potem zvedla, ne številčno, ampak tako, kakšna je, a ne, ampak tudi v molitvi. In dobila sem eno sporočilo, da je celo cela skupina molila zame. In jaz nekako res čutim to povezanost tudi kristjanov, tudi našo priložnost kristjanov v tem trenutku, da naredimo nekaj, da stopimo skupaj, da se začnemo veseliti življenja, da vsi skupaj z menoj prižigate to luč, ker jaz sama ne morem nič, a ne. In sem iskreno hvaležna vsakemu tudi za vaš glas, za molitev in vas tudi iskreno prosim, no, da bi tudi v bodoče me podpirali v molitvi, ker bom verjetno to podporo rabila, če bom želela pač to poslanstvo opraviti. Sonja, hvala lepa za ta pogovor in zdaj ne slaki nadaljujejo po tvoje, to smo mi prijatelji. To je pa naš Marko zate izbral. Mi prijatelji, vsak od nas velja za 3, z nami vsak se veseli, dajte se še vi. To smo mi prijatelji, radi nas imajo vsi, vsak doma pusti skrbi, dajte jih še vi.